Muraši smo včeraj odigrali prvo pripravljalno tekmo. HŠK Zrinski je bil boljši z 2-1. Edini zadetek za Črno-bele je dosegel Amar Beganović. Rezultatsko ni bilo v redu, oziroma ne glede na to, da ne podrejamo vse rezultate, oziroma zdaj rezultat ni ključen, nam je tudi pomemben že z tega vidika, da v nekih prejšnjih delih, če niso bili rezultati pozitivni na pripravljalnem delu, je težko iti v začetek sezone, tekmovalni del. So bile dobre stvari, predvsem drugi polčas moramo biti zadovoljni z agresivnostjo, to, kar si želimo. To, kar smo že večkrat podavljali v spomladanskem delu, to je ekipa, ki je igrala v drugem polčasu, prikazala, bila večino drugega polčasa agresivna, ni puščala dosti časa nasprotnikov, agresivna je bila zgoraj, agresivni smo bili tudi, ko smo bili zadaj postavljeni. To smo si tudi kar lepo število priložnosti ustvarili. Nasprotnik pa praktično ni imel v drugem polčasu strela. V prvem polčasu pa ofenzivno ni bilo slabo. Tu je bilo, mislim, da 4-5 zelo dobrih situacij, 2-3 mogoče, s kateri bi skoraj mogli dati gol, ampak skrbi pa zopet to, ti goli, oziroma na kakšen način smo prejeli gole. Zopet prekinitev pri drugem golu, prvi gol izgubljena žoga, ko sploh nismo pod pritiskom nasprotnika. Vse to ni vredo, oziroma te stvari bo treba popraviti, pa vseeno najdemo kar dosti pozitivno, kateri bo treba graditi. Ta agresivnost pa predvsem nam more biti izhodišče iz drugega polčasa. Na takšnih tekmah so noge še nekoliko težke. Sigurno, da to vpliva, da se napake dogaja, ampak tudi nasprotnike v verjetno približno isti fazi priprav, tako da tudi oni imajo težke noge, ne moremo iskati izgovorov v tem. Težke noge bodo še nekaj časa, tudi med prvenstvom bodo deli tekem oziroma v Evropi, ko bomo utrujeni in ko smo utrujeni, moramo biti pametni, ne smemo delati takšnih napak, ki direktno ogrožajo nas žgol, ampak ko si utrujen, moraš biti enostaven, biti bolj umirjen, razmišljati, igrati naprej, ne se spuščati neke težke zadeve. Kako je bil trener zadovoljen s tem, kaj je videl pri novincih? Kar nekaj njih je verjetno danes prvič igralo tako težko tekmo. Nekateri so prišli iz druge lige. Mura zahteva več kot klubi, s katerih je večina igralcev prišlo. Tudi na to se bodo mogli navaditi. Pa generalno gledano, večina novincev se hitro vklopila. Igralci so jih dobro sprejeli in tudi na tekmi so več ali manj pokazali dobre stvari, nekateri so bili zelo dobri celo, na kateri so pa pač pojavila določena nihanja, ki jih bo treba s časom odpravljati. Naslednja tekma bo v soboto, ko bo nasprotnik albanski Partizani.